Nastaja med okupacijo, ne, ta, ki je nasprotnik, je seveda okupator, je nacizem, v enih delih slovenskega ozemlja dejansko tudi fašizem, spodbujanje k uporu, ne, pa ta pesem Bosa Pjudiva, njena posebnost, tega prej nisem povedal, je dejansko to, da je napisana, kot da bi nastala po vojni. Ne, vas to ne zavede, nastala je med vojno, ampak napisano je potem, enkrat bo svoboda, mi se bomo imeli radi in moramo si zapomniti tiste, ki so umrli pred tem. A ne? Torej, to so avtori, kot vidite, je tukaj le še zmeraj Župančič, on je preživel drugo svetovno vojno, tako kot je preživel tudi prvo. Pomemben je Minati, kasneje bo pol rad tako imen Intimist, pa Bor, a ne, Kocbek, zelo pomemben avtor, krščanski socialist, Gradnik je tudi še zmeraj aktiven, no, Kajuha imamo take, tega, ki je najbolj izpostavljena. Ne? Torej, pesem je vsaj delno narejena kot nagovor dekletu in kot vidite imamo ta kontrast, to sem ga prej povedal, belo, črno, ne? Torej, temno v pomenu črno, ljubezen proti vojni. A ne? Skratka, temi sta dve, ena je ljubezenska, druga je trpljenje, smrt, vojna, talci in tako naprej. A ne? Kot vidite, intimna ljubezen je v prvi kitici, trpljenje pa smrt sta v drugi kitici, no in tretja kitica poveže obe temi v skupaj. Tole je res tako v miselnem vzorcu zelo lepo narejeno. Ne? In pa vidite, velike kontrasto ponavlja, to je ta bosa pojdiva, ne? Stopnjevanje primera po krasni pridevki. Torej, vsebinsko, kaj nekaj enkrat razumete to Kajuhovo razčlenitev, pesem ni nič težkega, ne? In je to zelo hvaležna tema, če bi jo izžrebate za na ustnem delu mature. Dobro, ampak pol po drugi svetovni vojni, a ne, se ta poezija upora, pa pol reka, mi priključimo zraven kar revolucija, ne, torej tistih 5 let, ko se nova država gradi, nekako izpne, zato imamo izpoje, zato imamo pol kasneje ponovno čisto tako intimno, osebno liriko, reče se intimizem. Ne? Torej, po drugi svetovni vojni samo 2 deli sta pomembni, no, ampak mečkam, da se jim malo predstavljate, pridejo torej avtori že novega kova, taki, ki so pravkar umrli, a ne? Ki niso dolgo čas, ki so bili še nedavno nazaj živi, Kovič, Zlobec, Menard, Pavčak, to je tako imani intimizem in njihova zbirka je, ima naslov Pesmi 4. Zelo pomembno delo, ki nekako zaznamovalo, kakšna bo poezija v drugi polovici 20. stoletja. Potem pa vidite kasneje, pridejo Dane Zajc, Taufer, Strniša. Taufer je še živeč avtora, ne? Je majčkan danes šel tudi v politiko, Zajc pa Strniša sta pa pokojna. Tukaj bi absolutno mogel dati še Svetlano Makarovič, ki jo poznate, a ne, se je ona izpode, ja, pri naslednjem, čeprav malo spada to zgore, a ne, torej pri naslednjem miselnem vzorcu, pa Boris Sanovak je pomemben, skratka, kar nekaj avtorjev, za katere ste mogoče tudi slišali. Torej, pesmi 4 so teli 4 avtori, Kovič, Zlobec, Menard, Pavčak, Svetlana Makarovič pa Boris Sanovak, oba dva še živeča, imata to značilnost, da pišete malo bolj klasično na prvi pogled, a ne? Pa je vsebinsko pesem kljub vsemu sodobna. Pa Minati bi bil tukaj, a ne? On je deloma partizan, deloma pa intimist in pa potem modernizem, to so pa 70. leta, to je pa, veste, ta faza, ki nadaljuje z avantgardami. To je pa poezija, ki je nekakšna nadgradnja kakšnih Kosovelovih avantgardističnih faz. Ker če ste si dobro zapomnili Kosovela, veste, da proti koncu 60. let izide integrali, torej ta zbirka po smrti izdana, niti ni bila izdana na način, kot bi si ga Kosovel predstavljal, a ne, Kosovel je se domre že leta 26. Skratka, po več kot 60 letih končno zagledajo ljud sveta Kosovelove zadnje avantgardistične pesmi,
In to sproži nov val avantgarde. Ne? Imate tukaj Šalamona Zagoričnika, deloma tudi Nika Grafenauerja, mogoče Nika Grafenauerja poznate bolj v obliki otroške pesmice. No in Menard je od vseh teh avtorjev izbran kot najbolj tak intimističen avtor. Tak, ki je zagledan nazaj v svojo liriko, v svoj pogled na svet. Boste videli, da se pa marsikje pozna sodobnost, da ta lirika ni taka, kot bi bila pri Murnu, pri Ketiju začetka stoletja, še manj pa taka, kot bi bila v 19. stoletju. Poglejte si tole pesmico in namerno sem dal prav skenirano, ker vidite, da je nekaj likovnih elementov noter. Takole se bere. Naslov ima kroki, torej to je prva zadeva, ki na katero vas opozarjam, to ni krokva, kot bi kdo napačno izgovoril. Kroki je izraz iz umetnostne zgodovine in izraža neko skico, nekaj, kar likovni ustvarjalec, slikar, grafik, dela, riše, ko ne riše velikih stvari, torej to ni ne akt, ne figura, to je ena mehčkena skica, skratka najbližji slovenski izraz za kroki je skica, je pa to beseda iz francoščine, ne, torej iz umetnosti zgodovinske strokovni izraz. Takole bom prebral pesemco, čist kratka, ampak vidite, je oblikovno taka raztreščena, ne, tako da, ko boste to študirali, imejte pred sabo to obliko, ker ti ta oblika je bila prvotno objavljena in tako si jo predstavljal sam avtor. Čeprav lahko to drugo kitico napišete z verzi, tudi čist po tradicionalni obliki, je lažje, je pomembno si jo zapomniti na tak čuden grafičen način. Takole se bere, kavarna, miza, marmor mrzel siv, življenje otepljiva prispodoba. V kozarčku konjak, nizko izpod roba in lužica tam, kjer se je polil. Prs čopiče in lužica paleta. Lenobno rišem, hišica, drevo, nad hišo sonce, klopica pred njo in roža, ki ob roži se razcveta in še stezica, ki drži od hiše in lepa žena, ki med rože leže. A v tem na ta, kar ljudno predme seže, pobere vse in mizico pobriše. In gledam ga, kako svoj plada nosi, kako preta sem trtja s prtičem in skoraj žalostno za njim zakličem. Gospod natakar, še en konjak, prosim. Zanimiva pesem, a ne, kaže neko žalost, skoraj da depresijo avtorja, a ne, v drugi polovici 20. stoletja, a ne, se vse naj pesem nastala konec 50. ali 60. let tih. Skratka, takrat je bil že socializem v polnem teku, en bodo rekli komunizem, torej bilo je olajšanje, vojne konec, a ne, nova država je ogromno naredila, ne, to je tista delovska plat tega, delovske akcije, izgradili so ogromno blokov, cest, industrija je bila v polnem teku, a ne, ljudje so imeli službo, a ne, ampak ta avtor je iz nekega razloga žalosten, a ne, zdaj mogoče bi bil današnji svet všeč, ampak danes je brezposelnih veliko več, kot je bilo kadarkoli v Jugoslaviji, a ne, tudi ne mislil, da je bila Jugoslavija, torej SFRJ, ne, socialistična Jugoslavija, ne, v kateri smo živeli do leta 91, dežela revnih. Ne. Danes tisti, ki nimajo, so veliko bolj revni kot v času, ko je bilo nekako poskrbljeno za vse. Je pa res, da pa ni bilo pa prav veliko bogatih, a ne, ker je bil sistem narejen, da se vsako morda toliko kot potrebuje. A ne. Torej, to je bila tukaj odzvanja ena ideja komunizma. No, ampak bili so pa umetniki, ki so bili, kot rečeno, zmeri neprilagojeni na svet in ki so pisali malo bolj družbeno kritične pesme. Ker tukaj vidimo, čeprav ni čist jasno mišljeno, da on ni zadovoljen z življenjem, kot mu ga ponuja socialistična Jugoslavija. Ne, lejte, ker govori o kavarni, govori o mizi in to je bila taka, težko vam opišem, klasičen tip kavarne, grajene v socialističnem, komunističnem slogu. Če boste kaj potovali po Belorusiji, Ukrajini, Rusiji, boste našli, a ne, temačen prostor, lahko se je kadilo, skratka je bilo tudi iz tega ven, kot ena koprena dima, smrdelo je, da ta kar neprijazen, a ne, čeprav ta nekako vljuden, ampak tako,
torej marmor pa taki hladni stoli, torej ni nekaj toplega, nekaj prijetnega. Ne? To je bila kavarna, kamor nekako sonce skoraj da ni posijalo. Ne? Pa bila je neka umetna svetloba, komaj vidna iznad dima in vse bilo nekako sivo, pusto, temačno. Ne? No, ker ta marmor, ki je mrzel pa siv, se avtorju zdi življenje otepljiva prispodoba. Skratka, on svet gleda na tak način. Ne? Mi smo navajeni na preteklost gledati na tak način. Zakaj? Zato, ker slike, ki so ohranjene, so ali črno-bele, ali pa so tiste barve, ki so sprane. Ne? Ker na starih razglednicah pa fotografijah se barva zbledi, a ne? Če so napačno hranjene, pa če so slabo narejene. In zato imamo občutek, da so bila 50 pa 60 leta nekako vse sivo, pa temačno, pa nič privlačnega. Ne? To je zgrešen vidik, ampak avtor ga tukaj uporablja. Ne? Njemu se življenje zdi kot marmor. Nekaj, kar je hladno, sivo, temačno in mrzlo. Ne? Torej nič toplega. Ne? No, svojo žalost si preganja z konjakom, ne? To je bila pijača izobražencev v prejšnjem sistemu, ne? Za kakšen zelo dober viski, mogoče ni bilo denarja, delovska pijača je bila seveda šljivovica, ne? Pa rakija, malo bolj južno od Slovenije. Slovenija ima glede teh žganih pijač čisto germanski vpliv, ne? Imamo seveda šnopc, ne? Tudi besedica je iz nemške besede šnapc. No, in on pije konjak, torej nekaj več. Ne? Polije se mu in kot vidite v drugi kitici, to lužico, to, kar je polit konjak, uporabi za to skico, torej ta kruki, ki sem vam prej razložil, kaj pomenijo. Ne? Torej enostavna majhna skica. In kot vidite, v drugi kitici je ta vizualni del umetnosti, ki je nekaj značilnega za sodobno, ki izvira iz avantgarde, iz kakšnega konstruktivizma. Čeprav tukaj le ima samo delno funkcijo, ta pesem ni avantgardistična, ampak uporablja ta vizualni vidik pesmi, ki ga dobro poznate iz kakšnega Kosovela. In kot vidite, res riše hišo. Tole, kar zdaj označujem, je nekakšna hiša. Ne? Potem tole z neko packo je res nekakšno drevo, ne? Z vejami mogoče. Ne? Tukaj le je nekakšna oblina, ki ne bi bila sonce, tole je klopca, ne? Potem so neke rožice, pa stezica. No, najbolj hecno mi je, kako lepo nariše ženo, ki med rože leže. Lejte to, hoto je podart. Boke. Ne? Tukaj imate neko silhueto, žensko silhueto. Ne? Tole bi bile noge, tole bok, tole potem že pas in potem zgore nekako prse pa do glave. Ne? Torej, mama te erotike. Ne? In to je najbolj zanimivo, ker dejansko to z neko poševnim tipom pisave napisano. Ne? Zelo inovativno za tisti čas. Ne? Tudi za danes. Če komu to pokažete, boste rekli, kaj, a to se da iz samih besed narediti. Ne? Lejte, koliko grafik je dal noter. Začne s hišico, z drevesom, eno sonce ima nekje v neki silhueti klopca, ne? In ta žena nekako zmaga med vsemi stvarmi. Ne? Zdaj, kakšna je ta podoba? Lejte, on ima vizijo boljšega sveta. On si slika nek ideal. Ideal je težka beseda, ne? Ampak najbrž veste, da je to nekaj, kar bežno poznate, o čemer imate neko predstavo, ne morete pa tega dosežiti. Ne? Takoj, ko ideal dosežete, ste izpolnili svoje življenjske pričakovanja, morate ali najdete drug ideal, ali pa videti, da to sploh ni bil v resnici ideal. No, skratka, v vsakem primeru morate se imeti k čemu drugemu. Skratka, spet smo pri idealizmu. Martin Kačur je bil idealist. Deloma tudi Jerman v Hlapcih. A ne, kot vidite, so te principi kar enaki. Oni, to so taka dva lika, ne, izobraženca, ki hirpenita po boljšem življenju. Tukaj imamo tudi pesnika, tudi predstavnika intelektualizma. In on si tudi slika svoj ideal. Skratka, on je v neki stvarnosti, ki se mu zdi kot marmor.
mrzlo sivo temačno, ne, mogoče ni bil sistem v Jugoslaviji ta, ki bi bil najbolj prijazen za izražanje mnena, ne, takrat niso vsak teden protestirali pred parlamentom, kot se to zdaj počne, samo kadar je Janša na oblasti, ne, kar je malo paradoksalno, ampak skratka, ni jasno, kaj točno mu manjka, no, ampak njemu se zdi življenje temačno pasivo in zato si predstavlja ideal. Ta ideal je pa, kot vidite, sestavljen iz sonca, iz nekih lepih dreves, rožic, trave, ima svojo hišo, ne, očitno si tle, ne more privoščiti v realnosti drugega kot kakšno garsonjero v nekem delovskem bloku, ne, v nekem stanovanjskem objektu, on bi pa rad imel hišico, pa neke rožice, stezico in na koncu še žensko. Ne, skratka, jasno je, on je sam, on je osamljen, ne more navezati stikov, ni zadovoljen, slika si te lepe stvari. Kakšen je ta ideal? Dejansko je to ideal ameriških filmov. To je nekaj, kar je v Jugoslaviji pomembno. Tole je dejansko slika ameriškega predmestja. Ne? To smo poznali v prejšnjem sistemu iz filmov. Ne? Ampak to, veste, da imate hišo v predmestju, da imate spredaj trato, da imate, samo manjka še nek avto, ki bi ga vsako nedeljo popoldne prali, to je ideal, ki ga povezujemo z nečim ameriškim. Ne? Skratka, to ni, po mojem mnenju, prav zelo izvirna oblika idealizma. Ne? Kaj pa, če bi si rajši predstavljal njegov ideal, da bi potoval po celem svetu? Ne? Ali pa, da bi bil ideal, da bi, ne vem, na neki jadrnici obkrožil svet, kar je uspelo, recimo, Greti Thunberg, ne? Brez da bi en liter bencina pa je ponucala, ne? Je prejadrala cel Atlantik. Ne? Pa izjemno težaško delo, ne, čeprav na prvi pogled ni nič posebnega, tudi nevarno. Ne. Torej, njegova slika je taka filmska podoba nečesa, kar se smatra za srečo. Ne. Lahko bi kdo drug imel, ne vem, obalo z polno palmovih dreves, kokos, milko, kakšno ladjo, pečeno ribo in bi bil to ideal. Ne? Malo se vprašajte, če to temo izgubite, kaj bi si pa vi narisali v tako lužico. Ne? Torej, on slika idealen svet, ki se zdi mečkano tak komercijalen. Ne? Tako. No, pa tretja kitica, torej, da tako ljudno predmeseže, ne, vse to, kar on naslika pobriše, to je čisto, vidite, kar mečkan dogajanja v tej pesmi, v tretji kitici gleda, ne, je žalosten, gleda, kako ta natakar s prtičem briše in poudarka, ne, poanta zgodbe je zadnji vers. Gospod natakar, še en konjak prosim. To je zelo pomembno. Skratka, če si predstavljate pesnika, ki je neprilagojen, ki je sam v lokalu, temačnem, sivem, ne, nič ni prijetnega, z nikomer se ne druži, vidite, da je zatopljen v svoje sanje, v to, kaj si on želi. Na koncu mu natakar te sanje, nekako to lužico, to skico pobriše. In zakaj pomemben zadnji vers? On hoče nov konjak, da bo še malo bolj ukajen in da bo še naprej, še bolj bolesno v teh svojih željah, v teh svojih viziji boljšega življenja. Pasivno se tukaj kaže, ne? Ustrajanje v enakem. Ker paste, lahko mu, če bi bili vi tam, ne, če bi bila ta stvar realno predstavljena, bi mu rekli, ja, človek, ne sedi tukaj, ne čepi tukaj v tem lokalu, pojdi ven. Zasluži, zgradi hišo, zasadi rože, naredi stezico, najdi si žensko, ki ti bo legla v teh lepih oblinah med rože. Ne? Ampak on ne naredi koraka. Ne? Torej, tukaj se vidi pasivnost. Pasivnost pomeni, da si na istem mestu. Ne? Mogoče boste tudi vi, kdaj v življenju, prišli do točke, ko vam bo zmanjkalo bencina, ko boste obtičali, simbolno mišljeno, ne? Na ene mesto in se ne boste znali vendati, ker dejansko ni nič narobe. A ne? On vsak dan čepi v tem lokalu in se ga naceja s konjakom. A ne? Skratka, še ta alkoholni vidik imate. A ne? Ne naredi spremembe. Ne gre iz tega ven.
Zakaj je zato, ker se boji, da bo narobe. Ampak veste, kdaj v življenju je treba zagrabiti in se spraviti naprej, spraviti na neko novo točko, tudi če je mogoče narobe, tudi če vam je mogoče slabše kot prej, ampak to je stvar, ki terja nekaj poguma. Torej, pasivnost ne naredi koraka, ostane na istem mestu. Na istem mestu. Tako, to je poudarek tega, kaj ta pesem govori. Da si slikamo neke eksotike, neke idealne predstave, raj, paradiž, ideal v glavi, kdaj pa ne naredimo koraka proti temu, ker se mogoče bojimo, ker pa mogoče nam svok ni toliko narobe v tej fazi. No in vse to sporoča tale Menartova pesemica Kruki, pa mečkan je hecna, to ni ravno lirika, ki bi bila žalostna, kot vidite, je taka, so take, malo je otožno, malo je pa tudi na humoren način, kako reče, še ena takar, še en konjak, prosim. Torej, pri Krukiju, če mečkan pogledamo še miselni vzorec, pridejo do podarka to, da je naslov seveda že sam po sebi skica, to življenje, ki ga on živi, je nekako pusto temačno. Riše pa to, kar on želi, torej riše si ideal. Je razočaran, ampak iz tega razočaranja nič novega ne zraste. Ne stori ničesar. To je izjemno, izjemno pomembno. Ker lahko bi bila pesem drugačna. Lahko bi stopil ven, začel delati revolucijo, ali pa nekaj zase naredil, vsaj nehal pit. On ne stori ničesar. Tako. Torej, slog je v nasprotju s kakšno drugo pesmijo zelo skop, skoraj ni kakšnih stvari, imate kakšen vzklik, ponavljanje, kakšno pomanjševalnico, kaj več pa ne. Vse je na tem, kakšna je realnost, kakšno pa sanjarjenje in nasprotje se kaže. Ampak to nasprotje ni ničemer preseženo, kajti avtor, lirski subjekt v tej pesmi je pasiven. Kot vidite, tradicionalna, in tudi tukaj imamo opravka z likovno pesmijo, to je izraz, ki ga poznate lahko tudi pod latinskim izrazom carmen figuratum. Ma izvir že v Prešernovi Zdravljici, še več likovnih pesmi so delali v obdobju avantgard. No, to sem prehotel reči, ta ironija, nekaj malo posmehljivega, smešnega je tukaj. Ta Menart ima celotno pesmico tako, da tudi druge pesmi so na tak način narejene in so po svoje zabavne. To ni taka najbolj depresivna oblika slovenske poezije. Tako, zdaj pa še tretja pesmica, tale Kruki, kot vidite, ni nič posebnega, čeprav se najprej ustraši telih likovnih elementov, to je pa zdaj Južni otok. To je pa malo večji zalogaj. Tudi malo daljša, še zmeraj lirska, ampak po obsegu je kar mogoče od vseh pesmi najbolj, kar precej obsežna. Pa tako, vrti se v krogu, nič konkretnega na prvi pogled ne pove. To je pa res že zelo, zelo tipičen primer, težek primer sodobne poezije. Ta Menart je mečken še v starih oblikah. Najprej bom v miru prebral. Je mečken daljša, zato bote še pripravljeni. To zadnje delo, ki ga imamo, toliko vam lahko povem, tam ta drugi vam ostane za lasno obdelavo. Takole se tale pesem glasi. Je južni otok, je. Daleč v neznanem morju je pika na obzorju, je lisa iz megle. Med svitom in temo iz bele vode vzhaja in neizmerno traja in v hipu gre na dno. In morje od slasti je težko in pijano in sol zatiska rano in slutnja, da ga ni. Da so na temnem dnu samo zasute školjke in veje grenke oljke in zibanje mahu. A voda se odpre in močna zvezda vzide in nova ladja pride in južni otok je. Prvi pogled na čudnega, mislim, nič oprijemljivega, nek južni otok, zakaj južni, ne vem,
že začne se na tak čuden način, tole je avtorjeva prav, že avtorjeva oznaka, tole je poševno, ne, to se podarja, je, eksistira, obstaja. Ne? Ampak kar enkrat vemo, če beremo dobesedno v temle otoku, nekaj čudnega je, vzhaja, traja, gre na dno, ne? To ni realen otok, otoki ne vzhajajo, pa zahajajo, ni tako, da se gibajo, pojavljajo, pa ne. To mora biti nek simbol. Ne? Ta pesem je res simbolistična, ampak na tak sodoben način simbolistična. Veste, če kaj velja za sodobno liriko, ne, ne bomo je gledali, tudi potrebe ni, da bi jo vse poznali, ampak prej ali slej boste imeli opravka z njo, če boste kdaj kaj brali. Veste, namerno je narejen, so narejene te pesmi, da se izogibajo ene interpretacije, se pravi, treba skos najdati novo, treba nekako se sprehajati med verzi in loviti neke oddaljene pomene. Ne, ta pesem je, če bi gledali čisto na začetku leta, bi rekel, to je pa pretežko, ne, kdo na to da, vse se ni nič posebno težkega, ne, ampak ima res edina od vseh teh del popolnoma ta princip sodobnosti. Izmuzljiva je, neoprijemljiva, ima neke klasične elemente, ampak s klasično metodo, ne, nekih simbolov, pretiravanj, metonimisti, tukaj ne morate pojavljati, ker ta nekaj, nekaj najdete, se bo že v drugi kitici skazali za nekaj drugega. Ne. Sodobna poezija je taka, da deluje na več simbolnih ravneh naenkrat. Ne. In to jim naredi seveda težo, ampak ta jezik poezije sodobne je fenomenalen. Način narobe dostane v pesmi, videli boste, da so sodobni, ne vem, filozofski, humanistični, družboslovni principi taki, da se vse neki ujema. Temu rečejo eni stojko eklektičnost. Ne? Vse se povezuje z nečim, pa nič ne povezano z ničemer. In človek se izgubi, marsikdo, tle, ne, če se boste bali, da ste vi edini, niste. Tudi mi se lovimo. Ne? Lejte, to bi lahko razredu, pa bi predolg časa tukaj bilo porabljeno, a ne pa vsi niste mogoče priklopljeni na tak način, lahko razvozlavali, kaj je po ene pa po drugem, po eni pa po drugi kitici, kaj je sporočilo mogoče eno najbolj jasnih interpretacij te pesmi. Tega zdaj ne bomo naredili, dajmo vam bom naredil na hitro interpretacijo, ta, ki je mogoče najbolj verjetna. Ampak tako pesem, tukaj ni pravilnih napačih, odgovor se lahko napisate čisto po svojem. Ne? Skratka, ta južni otok je nekaj, kar je kot prvo daleč. Kot prvo, ne, torej v prvi kitici pove, je. Nebe ne more reči, da ga ni. Čeprav ga kdaj ne vidimo, ga ni, ampak je. Je nekaj daleč, je samo nekaj, kar je ena pika. Ena lisa iz megle, ne? Se pravi nekaj, kar nima podobe, kar ni dosegljivo, nekje daleč na obzorju je. Torej, ta del je še lahko realen otok, ampak ko ste videli hitro, se izkaže, da ni. Potem zvemo tukajle, da gre kdaj kar na dno, da te stvari, ki je tam daleč, ni več. Kdaj pride, kdaj gre. Ne? In ta tretja kitica je še nekako najtežja, najmanj oprijemljiva, morje od slasti je težko in pijano in so zatiska rano. Ne? In tole mogoče razkrije, eni že lahko slutite, kaj bi ta južni otok pomenil, je kdaj slutnja, da ga ni. Da so na tem dnu samo zasute školke in veje grenke olke in zibanje mahu. Ne? Peta kitica se vrne k prvi s tem podarjenim, ne, s tem ležeče, v ležeči pisavi glagolom biti, eksistirati, obstajati. Ne? Torej, voda se odpre, spet pride zvezda, pride ladja in spet južni otok je tako, kot je na začetku. Govori torej eni stvari, za katero vemo, da je, dosekrat je ne moramo videti, kdaj jo slutimo nekje v enih oblakih, v enih lisah, v daljavi, kdaj gre v hipu, kdaj v hipu izgine, kdaj mislimo, da ni, slutimo, da ni, da je vse samo nekaj namišljenega. Eni trdi je ta stvar vera, verovanje. Veste, če boste kdaj govorili s kakšnim zelo, ne vem, menihom, duhovnikom, zvestim vernikom, sej ni samo na religiozno verovanje, tudi na kaj drugega, ampak če boste kdaj trdili, da je nekdo toliko močen vernik, da je toliko prepričan v nekaj, kar se mu zdi smiselno verovati, da ni nikoli dvomil v to,
mu ne verjeti. Dvom je del upanja. Ne? Vi ne morate ceniti, v karkoli pač verjamete, a ne ste različni, ali po veroizpovedi, ali po kulturi, ali po izvoru, to sploh ni pomembno. V sodobnem svetu upam, da ste že na tej stopni, da ste prišli, da mogoče vsi v nekaj verjamejo, eni, njihova vera je, da ne verjamejo nič, eni smo poli, kaj že multireligiozni in še kaj tretjega. Skratka, ni vere brez občasnega dvoma. Ne? Dejansko se najbolj vera pokaže takrat, ko človek izgubi vero. Ne? In ta pesem govori o tem, da je neko upanje v nek boljši smisel, lahko je to religiozno verovanje, ampak podarjam, pesem ne govori samo o religioznosti, o tej veri v neko religiozne koncepte bitja, posmrtno življenje. Gre za upanje, za vero v vsekako, v najbolj širokih, najbolj širših možnih primerih. Dejansko govori o upanju. Ne? Torej, če zdaj to pretvorimo v to pesem, upanje ali pa neka vera v neko boljše življenje je. Je kdaj daleč, kdaj neoprimerljivo, ne, kdaj imam to upanje nekje čisto zadej in niti ne mislimo to k nam. Ne, sem samo zdide nekje na obzorju. Kdaj pa smo v stanju, no, in tem govoril pol tretja kitica, da ne gre vse na dno, da zgubimo smisel upanje na boljše življenje, da vernik izgubi tudi vero. Ne. To je pomemben del verovanja. Ti ne moreš biti dober vernik, če ni zdaj v stanju, ko vse pozabiš. Ne. Malo spomnite se, tle vam tle krščanstvo še najbliže se v svojih dolgoletnih filozofijah približalo. Ne. Kaj so bile zadnje besede Jezusa na križu? Ne. Moj Bog, zakaj si me zapustil? Ne? Še praši, so odrešenik po krščanskem verovanju je bil v zadnjih mukah tistega hudega petkovega trpljenja, križevega pota, ne? V stanju, da sem čutil, da ga je Bog zapustil. To pa je izguba upanja pa vere. Ne? Tako, torej, v hipu gre na dno. No in ta del je to stanje negativnega občutanja. Ko se nazi vse brez veze, ko rečemo pa sej, nima smisla ustrajati, upati, verjeti, ne, imeti vero. Ne. Morje od slasti je težko in pijano, to so tudi neka taka težka, huda čustvena stanja, z neka rana je, neke bolečina, ne, so na rani pomeni neko hudo bolečino, neprijetnost in slutnja, da ga ni, ne, torej, da ni ničesar. Da to, kar imamo upanje, je v resnici nekaj praznega, nekaj, kar je samo en kup peska, da tega južnega otoka, ki predstavlja vero upanje, torej ni. Ne? No, peta kitica pa se torej vrne nazaj k nečim optimističnem. Torej, vsako negativno stanje mine. Nekdo, ki zaradi nečesa hudega, traumatičnega ženskega dogodka izgubi vero v Boga, bo postopoma dobil to vero nazaj. To je človeško. Ne? Pa nekdo, ki izgubi smisel nečem, bo z nekimi življenjskimi dogodki, to so tukaj opisani, neka močna zvezda pride, pa nova lade, torej novimi življenjskimi okoliščinami, dobil nazaj to upanje in smisel in ustrajanje v življenju. In zato spet južni otok je. Ne? Torej, to je en res primer sodobne pesmi, ko ga ne morete z tradicionalnimi vatli merta. Ne? Tukaj ni pesniških sredstev, jaz ne vem, a je otok simbol, a je metafora, a je vsa pesem en simbol nečesa, ne? Pa je to vera, smisel, upanje, nekaj od tega. Ne? Na vas je, kako boste pesem dojela, ne? Ampak govori dejansko o življenjskih obdobjih. Imamo eno upanje nekaj v daljavi, pod enimi hudimi dogodki to upanje izgubimo in imamo slutnjo, da ni, ali pa verniki izgubijo vero v Boga, to je čisto človeško. Ne? In potem z nekimi simboli, motivi zvezde, paladje, pride do tega, da imamo da spet dobimo nazaj upanje. Ne? Skratka, govori o nekih življenjskih ciklih. Upanje, brezupje, novo upanje. Ne? Se tu že priširen govori o tisti svojem motu, a ne? Sem dolgo upal in se bal, slovo sem mu po strahu dal, srce je prazno, srečno, ni, nazaj si up in strah želi. A ne? Cela človeško bivanje, kdaj temelji med upanjem pa strahom. A
ne? To je malo tudi sorodno te pismici. Ne? Vi nekaj upate, pa vas je strah, če tega ni. Sam paste, če ne bi upali, se navte tudi bal ne ničesara. Ne? Zato imajo eni filozofi, so prišli do filozofije, ni upanja, ni strahu. Ne? Se pravi, veste, če vi ne upate na to, da boste zdajle čez 2 meseca maturirali, vas ne bo nad strah, če boste prišli na izpit. Ne? Ampak upanje je to, kar vas naredi ljudi. Ne? Torej, ki vam daje energijo za naprej. Ne? Vi ste prišli z upi na to šolo ne? In upam, da je z upi na boljše življenje, na to, kar pač želite iz sebe narediti, tudi zapuščate. Ne? Zdaj, če pa nekdo izgubil vero pa upanje v vse, ne? Tak tip bo izjemno flegmatičen. Ne? Brez strahu, nič ga ne bo strah. Tudi ko bo dobil pred sabo polo iz matematike ali pa izpitni listek iz književnosti. Samo vprašajte se, ne, zakaj pa pol sploh karkoli dela, če nič ne upa. Ne? Torej, živeti brez strahu je zelo v redu, ampak ni vredno človeka. Ne? O tem govori pesmica, dajmo pogledati, kako so tale s temi miselnimi vzorci to rešil, ker ta pesem je res kar nekoliko težja. Torej, nihanje med upom in strahom, to je to, kar sem ravno kar povedal. Tema je absolutno bivanska, ne? To je ta najtežja oblika lirike, bivanska, eksistencialna. Če bi imel Murna, bi jo imel že pri njem, ampak Murno v pesem Sneg smo spremenili. Torej, lirika ni zmeraj ljubezenska, to je ena pomembna zadeva. Lirika je lahko vsaj še bivanska, torej ta eksistencialna, filozofska, ali pa razpoloženska. Ne? Pesem slutja je razpoloženska lirika. To si malo predstavljate. Liriko ponovat mislimo z ljubezensko tematiko, imamo vsaj še bivansko, pa razpoloženjsko. Ne? Razpoloženjsko pesem imate slutjo. Torej, oblika je nekoliko tradicionalna, prevladuje pa to, ne? Vera in ustrajanje. Ali pa, ne vem, upanje, karkoli že temu rečete, a ne, variant je več, in bistven je glagol biti v tretji osebi jednine, torej glagol je. No, o slogu lahko rečete, a ne, mnogo vezi imamo že v biblijskem slogu. Zatko, če bi poskusili to gledati literarno teoretično, ne, bi videli, da je to metafora. Jaz bi sicer raje rekel simbol, ampak tukaj imate metaforo, dajte kar uporabljati stvari. Osrednji simbol je pač ta južni otok, simbol ustrajanja, vere, upanja, a ne, smisla. Pa dva taka stranska simbola, mislim, motiva, niti nista mogoče vredna, da bi se rekli, da so to motivo v pravem pomenu besede, kdaj govorimo pri sodobni književnosti, pri sodobni poeziji o motivnem drobcu. Vse to pomeni obstoj pa bivanja. Ne? Treba imeti smislov za, treba je verjeti v smiselnost obstoja in, tako, in to bi bil naš južni otok. Ne? Če to izgubimo, življenje nima več nobenega smisla. Tako, ne? Evo, to so ta tri dela, ki so še ostala, kot rečeno, tam drugi vam ostane na ravni, za lastno interpretacijo, ali pa če pač to temo dobite, si jo izberite za katero koli drugo, a ne, motiv tega norčka, pa magičnega realizma, pa iskanja smrti, kot vidite, so te sodobne teme zelo eksistencialne. Za danes smo končali. No? Hvala vsem, ki ste zdržali do konca. Pripravljajte se, vidimo se naslednji teden na jezikovnih pripravah. Lep pozdrav!